Novomeščani si želijo predvsem, da bi z novo tržnico pridobili najbrž več kupcev, ne? Pa, ka pač so zagovorniki te domače bio prehrane in tako, ne? Živil. Parkirnega prostora in več, da bi bilo več prostora. Mogoče malo več, da bi imeli ljudje, ko prodajo, več prostora, ne? Pa to pa malo urbanizirali, da bi pa tak. Ja, mogoče ta del notranji, mogoče, ne vem, se mi zdi, da je zelo slabo ozračenje, zračenje notrano. Ta del mogoče, ti zunanji mi je kar v redu. Projekt sicer vključuje celovito prenovo Florjanovega trga. Z sedanjo tržnico in objekti, ki so ob tem projektu, zadnje strani glavnega trga, če se tako izrazim, in tudi možnosti ureditve zaprtih lokalov na, v objektih na glavnem trgu, se pravi tem postrešnem delu. Hkrati nameravajo rešiti tudi dostop strani Sokolske ulice in Florjanovega trga ter speljati vzporedno pot pri javnih straniščih. Gradbeno dovoljenje pričakujejo konec tega ali v začetku prihodnjega leta. Ko bo gradbeno dovoljenje, pa to osnova za, razumijo, za iskanje virov sredstev. Tudi pri tem računamo na znatni del pomoči Evropske skupnosti. Projekt je sicer ocenjen na približno 1,2 milijona evrov. To je nekaj lepega, kar bo Novo mesto pridobilo v samem mestnem jedru. Jaz se želim, da bi na tej tržnici vzpostavili neko dobro blagovno znamko in da bi hkrati z mestno občino Novo mesto prenovili ves tržnični kare, tudi zasebniki. Če bo vse potekalo po načrtih, naj bi projekt zaključili v letu 2014.